peto dejanje. Avtoštar za 3-14-letni EU kasače z zaslužkom do 2000 evrov, distanca dolga 2080 metrov. Kdo so v igri? Pozicija 1, zmagovalec Komendeno Stromovita, pozicija 2, trikratna zmagovalka letošnje sezone Pevideja, pozicija 3, dvakratna zmagovalka Popsi Fernando, pozicija 4, dvakratna zmagovalka Disa, pozicija 5, trikratna zmagovalka Bumble Blue, pozicija 6, dvakratna zmagovalka Daisy in pozicija 7, zmagovalec Komende Power Star. 20 metrov do štarta in štartan, bil je to kar hiter eksplozivan štart, ne glede na to, da je to dolga distanca 2080 metrov. Kdo se je najbolje znašel tam takoj po štartu, dobro sta tam prvo vrsto izkoristila, tako Popsi Fernando kot tudi Povideja, nekaj je bilo težav, nekaj kratkotrajnih galopov, nekaj nervoze, kaj ti dejal sem, da je bil to kar hiter, eksploziven štart in Pevideja, ko zgleda tam, drži nekako čelno pozicijo. Seveda so po tem štartu tudi nekoliko tekmovalci upočasnili, kar pa gre na rovaš za Mudnikom, zlasti po zunani strani, tam za Daisy, ki se je prebila celo do drugega mesta. Daisy, torej Pevideja na prvem mestu, Daisy trenutno na drugem mestu. Na tretjem mestu Disa, na četrtem Bumble Blue, triletna kobila, ki je letos kar trikrat slavila tudi tu v Šentjerneju 19. avgusta. Pevideja ima izvrsten izhodiščni položaj, triletna kobila, katere rejec je Antončič Jože, kot rečeno, najuspešnejši rejec letošnje sezone. Številka 7 diskvalifikacija, številka 7 diskvalifikacija v igri, tako ostalo 6 kasačev. Torej, Šentjernejčani letos ob izvrstnih rezultatih, celi kupici zmag in drugih dobrih rezultatov ob drugem mestu pri Allrighta v slovenskem kasaškem derbiju imajo tudi najuspešnejšega rejca. Kako se bo Pevideja odrezala v navezi z najuspešnejšim trenutno tekmovalcem, Saga Jožetom mlajšim, krog pred ciljem. Pevideja na prvem mestu, Daisy trenutno na drugem mestu. V igri so prav vsi še kasači za najvišji plasma. Na tretjem mestu Disa. Disa išče prostor pod soncem. Nekoliko je počasnil vodeči par. Disa ima sedaj pičo manevrski prostor. Le kam se naj pomakne? Kje naj najde lukno, da gre v napad? Dobro se je po zunani strani tam odločil. In prav nič reskiral. Nostromovita. Zadnji zavoj. In na to ciljna ravnina, Bumble Blue, Bumble Blue, trenutno na drugem mestu. Da, Bumble Blue je spel preboj na drugo mesto. Ali lahko grozi tam vodečega? Bumble Blue imamo, 4 leta kobila Bumble Blue, vendar je v sulkjo Pevideje Jože Sagaj mlajši, ki ne prepušča nič na ključju. Kot zgleda pa je tretji v mesto, vendar le ujel tam Jamblaž z 5-letnim žrebcem Nostromovitom.